Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, cenjeni gostje, lep dober dan in lepo pozdravljeni na 25. redni seji občinskega sveta občine Radlje ob Dravi. Na današnjo sejo so se opravičili naslednje svetnice in svetniki. Gospa Alenka Helbl, gospod Robert Krivograd, gospod Dušan Glaser in gospod Jan Sredenšek. Ugotavljam, da je na seji prisotnih 12 svetnic in svetnikov, občinski svet je sklepčen in lahko veljavno sklepa. Na današnjo sejo so bili povabljeni naslednji gostje. Vanja Kolar, predsednica nadzornega odbora občine Radlje ob Dravi, dr. Vlasta Krmel, direktorica energetske agencije za podravje Energap iz Maribora, gospa Lidija Golob, direktorica zdravstvenega doma Radlje ob Dravi, magister Gregor Ficko, direktor javnega komunalnega podjetja Radlje ob Dravi, d.o.o., gospod Tomaž Golob, komandir policijske postaje Radlje ob Dravi, gospa Vesna Kozlar, direktorica občinske uprave mestne občine Slovengradec, magister Aljoša Krivec, vodja medobčinskega redarstva, magister Jelka Klemenc, vodja medobčinskega inšpektorata Koroške, magister Tadej Pungartnik, direktor Koroškega pokrajinskega muzeja, gospod Damjan Cvetko, direktor javnega zavoda za šport, kulturo, turizem in mladino Radlje ob Dravi, gospod Toni Potnik, direktor javnega podjetja kanalizacija in čistilna naprava Radlje ob Dravi, gospa Natalija Planinšič, računovodkinja in pa gospa Marjana Švajger, direktorica občinske uprave. Spoštovane svetnice in svetniki, pa pregled in potrditev dajem zapisnik in sklepe 24. redne seje in 10. dopisne seje občinskega sveta občine Radlje ob Dravi. Sprašujem, ali so kakršnekoli pripombe na zapisnik. Ugotavljam, da pripomb ni. Lahko preidemo na glasovanje o dveh sklepih. Najprej glasujemo o sklepu za naslednjo vsebino. Potrdi se zapisnik in sklepi 24. redne seje občinskega sveta občine Radlje ob Dravi. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 12 glasovi za in nič glasovi proti od 12 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. In na glasovanje dajem še sklep. Potrdi se zapisnik in sklep pa in sklep 10. dopisne seje občinskega sveta občine Radlje ob Dravi. Dajem tudi ta sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je z 12 glasovi za in nič glasovi proti od 12 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Prehajamo na določitev dnevnega reda 25. redne seje. Sprašujem, spoštovane svetnice in svetniki, ali obstaja kakršenkoli predlog vezan na predlagani dnevni red 25. redne seje. Ugotavljam, da ne. Lahko preidemo na glasovanje o dnevnem redu v celoti. Dajem predlog dnevnega reda v celoti na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je dnevni red 25. redne seje občinskega sveta z 12 glasovi za in nič glasovi proti od 12 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Dnevni red pa je sestavljen tako. Prva točka je pregled in potrditev zapisnika in sklepa 24. redne seje in 10. dopisne seje občinskega sveta občine Radlje ob Dravi. Druga točka je potrditev letnega poročila o izvajanju lokalnega energetskega koncepta v občini Radlje ob Dravi za leto 2017. Tretja točka je podaja soglasja k prilagojenemu ordinacijskemu času otroške ambulante, šolske zobne ambulante ter patronažne službe zdravstvenega doma Radlje ob Dravi. Četrta točka je obravnava poročil za leto 2017 in sicer javnega komunalnega podjetja Radlje ob Dravi d.o.o., policijske postaje Radlje ob Dravi, urada za pripravo projektov in medobčinsko redarstvo, medobčinski inšpektorat Koroške, Koroški pokrajinski muzej, javni zavod za šport, kulturo, turizem in mladino Radlje ob Dravi. Peta točka je obravnava poročila javnega podjetja kanalizacije in čistilna naprava Radlje d.o.o. za leto 2017 in potrditev gospodarskega plana javnega podjetja za leto 2018. Šesta točka je predlog zaključnega računa proračuna občine Radlje ob Dravi za leto 2017. Sedma točka je potrditev premoženjske bilance za leto 2017 in osma točka je pobude in vprašanja občinskih svetnic in svetnikov. Torej prehajamo na drugo točko dnevnega reda, potrditev letnega poročila o izvajanju lokalnega energetskega koncepta v občini Radlje ob Dravi za leto 2017. Pri tej točki moramo opravičiti direktorico energetske agencije za podravje dr. Vlasto Krmel, ki nam je pripravila na navedeno poročilo. Vkolikor bo potrebno dodatno pojasnilo, vas prosimo za pisno vprašanje, ki ga bomo posredovali na agencijo.
Na podlagi energetskega zakona in resolucije o strategiji rabe in oskrbe Slovenije z energijo je razvoj energetike v precejšnji meri odvisen od lokalnih skupnosti. Saj morajo same pripraviti ustrezne energijske osnove, kot so ugotoviti trenutno stanje, določiti pripravo ukrepov za učinkovito rabo energije, urediti oskrbo in napovedati prihodni razvoj energetike v občini. Vse to morajo lokalne skupnosti usklajevati z nacionalnim energetskim programom in energetsko politiko Republike Slovenije. To je storila tudi občina Radlje ob Dravi s sprejetjem lokalnega energetskega koncepta, ki ga je občinski svet potrdil leta 2012. Koordinator izvajanja in doseganja ciljev lokalnega energetskega koncepta je Energetska agencija za Podravje. V lokalnem energetskem konceptu so zastavljeni obsežni splošni cilji energetskega koncepta občine, katerim občina Radlje ob Dravi tudi sledi. Energetski koncept celovito oceni možnosti in predlaga rešitve na področju energetske oskrbe občine. Pri tem upošteva dolgoročni razvoj občine na različnih področjih in obstoječe energetske kapacitete. Energetski koncept občine je namenjen povečevanju osveščenosti in informiranosti porabnikov energije ter pripravi ukrepov na področju učinkovite rabe energije in uvajanja novih energetskih rešitev. Energetski koncept vsebuje dogovorjene cilje na področju energetike v občini. Cilji so natančno tudi kvantitativno opredeljeni in tako omogočajo spremljanje učinkovitosti izvajanja izbranih projektov. V skladu z 19. in 20. členom pravilnika o metodologiji in obvezni vsebini lokalnega energetskega koncepta mora izvajalec koncepta pripraviti letno poročilo o izvajanju, ga predložiti občinskemu svetu Radlje ob Dravi in ga nato posredovati Ministrstvo Republike Slovenije za infrastrukturo, ki ureja področje energetike. Energetska agencija za Podravje Zavoda za trajnostno rabo energije je pripravila letno poročilo za leto 2017, ki vam je bilo posredovano v gradivu. V poročilu so predstavljene tudi aktivnosti za leto 2018, ki so zapisane v LEK-u občine Radlje ob Dravi in sicer noveliranje in posodabljanje LEK in akcijskega načrta, nadaljne izvajanje energetskega knjigovodstva v občinskih javnih stavbah, poročanje o aktivnostih in doseženih rezultatih akcijskega načrta, spremljanje možnih razpisov in priprava dokumentacije za izvedbo projektov in ukrepov, nadaljevanje izdelave energetskih pregledov javnih stavb, izdelava podrobnega dolgoročnega načrta sanacije javnih stavb, energetsko učinkovita prenova javne razsvetljave. V letu 2017 je bila sklenjena pogodba za obdobje 14 let. Doseženi prihranki energije se bodo spremljali vsako leto. Sodelovanje z upravljalci večstanovanjskih stavb. Priprava dokumentacije za spremembo energenta za ogrevanje v javnih stavbah v lasti občine iz kurilnega olja na obnovljiv vir energije. Izvedba študije o možnostih izvedbe mikrosistema daljinskega ogrevanja na lesno biomaso v Radljah ob Dravi. Izvedba študije in predstavitev rezultatov zainteresiranim lastnikom stanovanj v večstanovanjskih stavbah o možnostih izvedbe mikrosistema daljinskega ogrevanja na lesno biomaso v kraju Vuhred. Načrt spodbujanja uvajanja izrabe sončne energije in toplotni črpalk za vse novogradnje obstoječe javne in zasebne objekte. Izvajanje promocijske kampanje spodbujanja in uvajanja učinkovite rabe energije v gospodinstvih. To je bil uvod, ki ga je pripravila Energetska agencija za Podravje. Dajem točko dnevnega reda v razpravo. Če so kakšna vprašanja, jih prosim posredujte, da jih bomo lahko posredovali naprej na agencijo in bodo tudi v pisni obliki pripravili odgovore. Dajem točko dnevnega reda v razpravo. Ugotavljam, da razprave ni. Lahko preidemo na glasovanje o naslednjem sklepu. Občinski svet občine Radlje ob Dravi potrjuje letno poročilo o izvajanju lokalnega energetskega koncepta v občini Radlje ob Dravi za leto 2017 v predloženi vsebini. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 12 glasovi za in nič glasovi proti od 12 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Tretja točka je podaja soglasja k prilagojenemu ordinacijskemu času otroške ambulante, šolske zobne ambulante ter patronažne službe zdravstvenega doma Radlje ob Dravi. Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije vsako leto sprejme splošni dogovor za tekoče leto, ki je rezultat partnerskih pogajanj, ki predstavlja pravno podlago za sklepanje pogodb z javnimi zdravstvenimi zavodi in zasebniki. Splošni dogovor za pogodbeno leto 2018 v 17. točki 36. člena določa, da morajo izvajalci zagotoviti 1/5 s pogodbo dogovorjenega delovnega časa popoldan od 16. ure naprej.
Določilo zadnjih nekaj let ni zahtevalo petine ordinacijskega časa popoldan za otroške dejavnosti in mladinsko zobozdravstvo. Za letošnjim letom pa morajo izvajalci omenjenih zdravstvenih storitev zopet zagotoviti ta pogoj, razen če v skladu z 6. alinejo 2. odstavka 17. točke 36. člena pridobijo soglasje lokalne skupnosti do spremenjenega ordinacijskega časa zaradi strokovne utemeljitve. Občinski svet občine Radlje ob Dravi je na svoji 21. redni seji dne 16.10.2017 sprejel sklep, da soglasja k prilagojenemu ordinacijskemu času otroške ambulante, šolske zobne ambulante ter patronažne službe zdravstvenega doma Radlje ob Dravi ne podaja. Dne 9.5. pa smo strani zdravstvenega doma Radlje ob Dravi ponovno prejeli vlogo za izdaje soglasja k prilagojenemu ordinacijskem času otroške in šolske zobne ambulante ter patronažne službe zdravstvenega doma Radlje ob Dravi. Zdravstveni dom je podal utemeljitev za opravljeno analizo stanja vzpostavljenega urnika v skladu z določili splošnega dogovora 2017. Ko so oblikovali urnik dela, otroške ambulante, šolske zobne ambulante ter patronažne službe, ki je pokazala, da odzivnosti pacijentov v tem času ni. Prosim predsednico odbora za negospodarstvo, družbene dejavnosti in javne službe negospodarstva, gospod Metko Jeljavec, za stališče odbora. Predsednica, prosim. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem skupaj. Na 36. redni seji dne 25.5.2018 smo obravnavali podajo soglasja k prilagojenemu ordinacijskemu času otroške ambulante, šolske zobne ambulante ter patronažne službe zdravstvenega doma Radlje ob Dravi. Zdravstveni dom Radlje ob Dravi je na občino Radlje ob Dravi, ki je soustanoviteljica zavoda, ponovno na svoji vlogo za izdajo soglasja k prilagojenemu ordinacijskemu času otroške ambulante, šolske zobne ambulante ter patronažne službe zdravstvenega doma Radlje ob Dravi. Odbor je brez razprave sprejel naslednje stališče. Odbor za negospodarstvo, družbene dejavnosti in javne službe negospodarstva predlaga občinskemu svetu, da obravnava predlog, da se do njega opredeli in poda soglasje k predlaganemu ordinacijskemu času. Hvala lepa predsednici odbora za stališče odbora. Z nami je tudi gospa Lidija Golob, direktorica zdravstvenega doma Radlje ob Dravi, ki jo prosim za dodatno obrazložitev oziroma obravnavo njihovega predloga. Direktorica, lep dobro večer, lepo pozdravljeni, izvolite, beseda je vaša. Dobro večer, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Kot je bilo že v uvodnih besedah povedano, smo po nekaj mesecih ponovno podali vlogo za izdajo soglasja k prilagojenemu ordinacijskemu času v dejavnosti otroške ambulante, šolske zobne ambulante in patronažne službe, predvsem iz tega razloga, ker se sicer zavedamo, da je potrebno tudi ordinacijski čas ponuditi v popoldanskem času, in pa analize zadnjih mesecev so pokazale, da si ljudje tako poznega termina pri zdravniku nekak ne želijo oziroma se ne odeležijo predlaganih terminov, zato je bilo osebje večinoma takrat samo v naših prostorih, prav tako pa tudi uporabniki patronažne dejavnosti ne želijo vstopa v njihovo intimno okolje v poznih večernih urah, zato smo ponovno prosili občino ustanoviteljico, da bi podali soglasje k temu prilagojenemu ordinacijskemu času. To pomeni, da bi dejavnost otroške ambulante in šolske zobne ambulante izvajali ob četrtkih popoldan do 20. ure, medtem ko dejavnost patronažne službe pa bi bila vsak dan do 17.30. ure. To pomeni, da tista delavka, ki bi bila v določenem tednu na razporedu popoldan, bi kasneje pričela z delom in bi potem izvajala to službo do 17.30. ure na celotnem terenu, ki ga pač pokriva mreža zdravstvenega doma Radlje. Hvala lepa direktorici za podano dodatno obrazložitev predloga. Točke dnevnega reda, dajem točko v razpravo. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne. Lahko pridemo na glasovanje. Občinski svet občine Radlje ob Dravi podaja soglasje k prilagojenem ordinacijskem času otroške ambulante, šolske zobne ambulante ter patronažne službe zdravstvenega doma Radlje ob Dravi. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 12 glasovi za in nič glasovi proti, v 12 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Hvala lepa direktorici za sodelovanje na naši seji. Lep dan naprej še želim. Hvala. Srečno.
Četrta točka dnevnega reda pa je obravnava poročil za leto 2017. Na podlagi določil ustanovitvenih aktov, odlokov, javnih zavodov in medobčinske inšpektorata Koroške, ki določajo, da mora zavod oziroma inšpektorat občinski svet, ki je poleg organa upravne osebe, kot ustanovitelj dolžan biti seznanjen z njegovim poslovanjem, občinskemu svetu posreduje v obravnavo poročila za leto 2017. Prvo je na vrsti javno-komunalno podjetje Radlje ob Dravi, DOO. V prilogi gradiva za sejo občinskega sveta vam je bilo posredovano poročilo javnega komunalnega podjetja Radlje ob Dravi, DOO za leto 2017. Občinskemu svetu predlagam, da poročilo obravnava in sprejme ustrezen sklep. Sklep je sprejet, če zanj glasuje večina opredeljenih svetnic in svetnikov. Gradivo je obravnaval odbor za gospodarstvo, gostinstvo, turizem in gospodarske javne službe. Zato prosim tebe, ja, predsednika ker smo se dogovorili prej, da bo ta vsak, ker sta bila skupna odbora, bo vsak en odbor podal stališče. Predlagam, da nam gradivo za, je upravnaval odbor za prostorsko planiranje, komunalno infrastrukturo, varstvo okolja ter naravne in kulturne dediščine. Zato prosim predsednika gospoda Roberta Potnika, da občinski svet se znani za stališčem odbora. Predsednik, prosim. Hvala lepa za besedo in lepo zdravo tudi v moje imenu vsem prisotnim na današnji seji. Oba odbora skupaj, odbor za gospodarstvo, gostinstvo, turizem in gospodarske javne službe ter odbor za prostorsko planiranje, komunalno infrastrukturo, varstvo okolja ter naravne in kulturne dediščine, smo obravnavali to gradivo. Prisotnih nas je bilo šest članov ter z šestimi glasovi za in nič glasov proti sprejeli naslednje stališče. Odbor potrjuje ta poročilo javnega komunalnega podjetja Radlje ob Dravi, DOO za leto 2016. Povedati moram tudi to, da je direktor imel na razpolago neomejen čas, tako da smo lahko tudi zastavljali vprašanje. Hvala. Hvala lepa za stališče odbora. Z nami je tudi magister Gregor Ficko, direktor javnega komunalnega podjetja Radlje ob Dravi, DOO, ki ga prosim za predstavitev poročila. Ker ima danes čaka še kar nekaj poročil, bi prosil, če se lahko omejite na 10 minut uvodne predstavitve, potem pa za razpravo nadaljujemo, če bodo kakršnekoli vprašanja. Lep dober večer, magister Ficko, izvolite. Hvala lepa, gospod Čepan, lepo zdrav vsem skupaj. Jaz sem zelo na brzino tole letel skozi, skratka, torej, lansko poslovno leto naše družbe javnega komunalnega podjetja Radlje ob Dravi je bilo v bistvu zelo turbulentno na več področjih. Družba je v bistvu dosegla pravzaprav rekorden rezultat, odkar posluje 3 milijone 550 tisoč 554 evrov je bilo realiziranega napram planirani realizaciji, pomeni to indeks 130,87. Tako da moram reči, no, da kar se tiče izvedenih del, opravljenih nalog, vsega, kar je pač družba imela zapisano v svojem poslovnem načrtu za leto 2017, smo pravzaprav plan presegli za dobrih torej 30%, malenkost več. Kar se tiče posameznih torej, aktivnosti ali pa posameznih služb, bi šel najprej, kar se tiče obveznih javnih gospodarskih služb. Tukaj je bila predvidena realizacija planirana realizacija 1,538,848 evrov, realiziranih 1,590,555 oziroma indeks realizacije 103,36. Posamezni sistemi vodooskrba oziroma oskrba s pitno vodo, indeks realizacije 99,6, mi že kar nekaj leto pažemo, sem tudi povedal na odboru, da nam poraba torej pitne vode vsako leto malenkost upada, govorim sva za območje vseh petih občin skupaj, potem ravnanje z odpadki, isto indeks realizacije 99,52, realizacija 590,534 evrov, odpadne vode oziroma čiščenje in odvajanje odpadnih voda, realizacija 463,523 oziroma indeks realizacije 114,34. Tukaj se kaže torej dvig poslovnega rezultata zaradi priključevanja uporabnikov na nov kanalizacijski sistem, ki je bil zgrajen pred slabimi 3 leti in kjer se sedaj posamezni uporabniki priključujejo na tudi grajena sekundarna kanalizacijska omrežja. Potem urejanje pokopališč, 45,097, indeks realizacije 102,41.
Kar se tiče izbirnih javnih gospodarskih služb, so tukaj pogrebne storitve, realiziranih 204.996 evrov, oziroma indeks realizacije 97,19. Vzdrževanje cest 560.057 evrov, tudi tukaj smo imeli napram planiranje povečano realizacijo. Moram reči, no, da tudi zdaj verjetno tudi tisti neverni Tomaži, ki verjamejo ali pa ne verjamejo v podnebne spremembe, so se lansko leto lahko prepričali, da smo imeli kar, bom rekel, 4-5 uri poletnih, ki so dejansko naredila kar veliko škodo na teh gozdnih in lokalnih makadamskih cestah. Tudi zima, bom rekel, je malenkost bolj pokazala zobe, kot smo bili navajeni v zadnjih 2-3 letih. Čeprav seveda za slovenske razmere tudi to ni bilo nič posebnega, ne glede na to realizacija, indeks realizacije 127,26. Kar se tiče tržnih dejavnosti, moram povedati, da me še posebej veseli, ker je družba pravzaprav dvignila delež tržnih aktivnosti, se pravi del, ki jih pridobiva na trgu, na dobrih 31%. V preteklosti je ta delež znašal tu nekje med 23% in 24%. Kar se tiče posameznih aktivnosti, upravljanje stanovanj, ki ga izvajamo v, torej v treh občinah, 27.937 evrov, indeks 108,37, energetska dejavnost 166.212 evrov oziroma indeks realizacije 113,89 napram planirani in pa projektna dejavnost realiziranih 1 milijon evrov in 827 evrov napram planirani realizaciji indeks 284,81. Kaj so bili tisti ključni projekti, kjer smo se lansko leto seveda intenzivno vključili in seveda delamo tudi še letos? To je seveda izvajanje evropskega projekta izgradnje vodovoda, kjer naše podjetje sodeluje pri izvedbi strojnih instalacij oziroma montažnih del. Potem je gradnja kanalizacijskega sistema v Vuzinici, Zgornji trg. Potem pa začetek še dveh kanalizacijskih projektov, en v občini Muta, to je začetek izgradnje kanalizacijskega omrežja Gortina, in pa v Ribnici na Pohorju pričetek izgradnje kanalizacijskega sistema v Josipdolu. Zdaj ta dva projekta sta, bom rekel, malenkost nepričakovano priletela v naš segment del. Občina Muta je dobila pravdo z Ministrstvom za gospodarski razvoj in tehnologijo zaradi skoraj 3 leta trajajočo pravdo, zaradi razveljavitve torej javnega naročila oziroma izbora ponudnika, kjer so pač se prijavili na razpis za nepovratna sredstva in so jih izločili zaradi neke administrativne napake. Občina je po 3 letih pravde to pravdo dobila in pa seveda občina Ribnice na Pohorju, ki je tudi pridobila za strani ministrstva oziroma vlade, torej del nepovratnih sredstev za izgradnjo sekundarnega kanalizacijskega omrežja. Če pogledamo, je družba lansko leto zaključila z, torej z dobičkom v višini 32.955 evrov. Jaz sem še posebej vesel, da je družba po dolgih letih prvič torej bilančno izgubo, ki se je vlekla skoraj 10 let, veste, da smo jo obravnavali kar na nekaj, torej zadnja 3 leta, kar jaz hodim tukaj, pa verjetno že prej, da je družba iz leta 2016 stopila z bilančno izgubo v višini -26.337 evrov, tako da za tem lanskoletnim rezultatom smo dejansko ta poslovni rezultat sedaj torej negativni poslovni rezultat izničili in družba je stopila v leto 2018 z dobičkom 6.618 evrov, zmanjšenih za 331 evrov zaradi obveznih zakonskih rezervacij. Še kar se tiče izvajanja samo javnih gospodarskih služb, ki so po metodologiji torej MEDO relevantne za poslovanje javnega komunalnega podjetja, tudi tukaj je bilo v preteklosti zaradi nesorazmernih torej sodil, po katerih se razporejajo torej direktni in indirektni stroški med posameznimi dejavnostmi družbe, seveda zelo različni, nekatere dejavnosti in nekatere občine so konstantno poslovale z velikim pozitivnim rezultatom, medtem ko so predvsem manjše občine so vtapljale v izgubi. Mi smo pred 2 letoma, kar sem jaz tudi povedal na skupščini, ta sodila popravili
In jaz sem zelo vesel, da dejansko tudi na javnih gospodarskih službah praktično že dve leti dejansko družba v vseh občinah, kar se mi zdi posebej pomembno, posluje pozitivno, tako da je bila v lanskem letu torej dobiček pri izvajanju javnih gospodarskih služb dosežen v občini Muta 2402 evra, v občini Podvelka 3077 evrov, v občini Radlje ob Dravi 5242 evrov, v občini Ribnica na Pohorju 4156 evrov in občina Buzenica 376 evrov. Tako da se ta izguba pri izvajanju javnih gospodarskih služb počasi tudi zmanjšuje. Trenutno stanje takšno, skupni rezultati so sicer na javnih gospodarskih službah še vedno negativen, v višini 43.016 evrov, ko sem jaz prevzel komunalo, je bila ta zguba v višini okrog 145.000 evrov, od tega občina Muta pozitivni rezultat 27.088 evrov, občina Podvelka minus 20.709, občina Radlje ob Dravi minus 6.319 evrov, občina Ribnica na Pohorju minus 9.568 evrov in občina Buzenica minus 33.508 evrov. To je, kar se tega tiče, zaključil bi pa s poslovnim rezultatom še, če ste pogledali stran 108, občina Radlje ob Dravi, pravzaprav vse dejavnosti, ki smo jih izvajali v lanskem letu, so bile pozitivne, razen energetska dejavnost, kjer je bila zabeležena izguba v višini minus 5400 evrov, vendar vas to naj ne moti, to je posledica, bom rekel, zelo interventnih nabav kurilnega olja v mesecu novembro in decembro, ti računi se potem torej uporabnikom izstavljajo z enomesečnim izravnalnim zamikom, tako da v bistvu gre za eno samo, bom rekel, torej bilančno neravnovesje. Skupni rezultat, torej realizacija v občini Radlje ob Dravi 797.530 evrov prihodkov je bilo realiziranih, 792.416 evrov odhodkov doseženih in skupni rezultat dobiček v višini 5114 evrov. Evo, gospod župan, tukaj bi jaz končal, zdaj sva, če je kakšno vprašanje, upam, da nisem bil predolg na kratko to, kar se poročila tiče. Hvala. Hvala lepa, direktor, za predstavitev poročila. Dajem točko dnevnega reda v razpravo, prosim. Prosim, gospod Peter Starc. Jaz bi samo gospod direktorju čestitel za izjemni poslovni uspeh družbe in za zelo izčrpno in pregledno poslovno poročilo. Malo takih dobimo, res preglednih pa izčrpnih. Vse to se pa tudi izraža v tem, da javno komunalno podjetje vse bolj pridobiva na ugledu, na območju cele upravne enote, kjer deluje. Tako da še enkrat čestitke pa poslovnem uspehu, gospod direktor, v tak kratkem času, da ste vzpostavili komunalno podjetje na tak nivo, ko je sedaj. Hvala. Hvala lepa. Še kakšna razprava? Ugotavljam, da ne. Lahko preidemo na glasovanje o sklepu za naslednjo vsebino. Občinski svet občine Radlje ob Dravi potrjuje poročilo javnega komunalnega podjetja Radlje ob Dravi d.o. za leto 2017. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 12 glasovi za in nič glasovi proti od 12 nazočih svetnic in svetnikov sprejet. Hvala lepa. Zaključujemo točko dnevnega reda. Zahvaljujem se tudi direktorju magistru Gregorju Ficku. Enako, lep večer. Srečno. Naslednje priporočilo je policijska postaja Radlje ob Dravi. Pozdravljam namestnika komandirja. Sledi obravnava poročila policijske uprave, policijske postaje Radlje ob Dravi. Kako varno smo živeli v letu 2017, občinskemu svetu predlagam, da poročilo obravnava in sprejme ustrezen sklep. Sklep je sprejet, če zanj glasuje večino opredeljenih svetnic in svetnikov. Med nami pozdravljam gospoda Miroslava Črešnika, pomočnika komandirja policijske postaje Radlje ob Dravi in ga prosim za predstavitev poročila, ker smo se z predstavitvami poročil dogovorili, ker jih je veliko, vas prosimo za uvodno 10-minutno predstavitev, potem pa bomo skozi vprašanja in razpravo mogoče še nadaljevali točko dnevnega reda.
Lep dober večer in prosim lepo, beseda je vaša, gospod ministar. Ja, hvala lepa, lep pozdrav tudi mojem imenu, oziroma imenu koncesijske postaje Radio Drave. Zdaj bom kratkem predstavil najprej stanje na celotnem območju za celotno policijsko postaje Radne. Polo nadaljevanje pa sem dotaknil teh številk, ko imate tudi same pred sabo. Značilnosti dela. Namenili smo preiskovanje najtežjih oblik kriminalitete, zagotavljanje kakovosti, vse z namenom izboljšati in povečati učinkovitost preiskovanja kriminalitete. Bom pa predstavil delo po posameznih področjih, najprej področje kriminalitete. Obravnavali smo več kaznivih dejanj in sicer 157 lansko leto oziroma predlani, 137 preiskanost pri vseh kaznivih dejanjih je bila 69,4%, v 2016 pa 71,5%, se pravi nekoliko manjša. Seveda smo iz prejšnjih let preiskali nekaj kaznivih dejanj, in sicer 8 kaznivih dejanj, leto dni prej 13. Državnemu tožilstvu smo poslali 71 kazenskih ovadb, 51 poročil v dopolnitev kazenskih ovadb. Po oceni policije je bila povzročena škoda za 445 tisoč evrov, leta 2016 pa je bila ta škoda 88 tisoč, seveda odvisno od vrste kaznivih dejanj. Obravnavali smo 6 kaznivih dejanj za preživljenje in telo, leta 2016 je bilo teh 10. Obravnavali smo tudi eno kaznivo dejanje s hudimi telesnimi poškodbami in ga tudi uspešno preiskali. Največ smo obravnavali kaznivega dejanja nasilja v družini, teh je bilo 9, leto dni prej 16. Pa kazniva dejanja zanemarjanje mladoletne osebe in surovo ravnanje. Z področja premoženjske kriminalitete je značilno, da je bilo obravnavanih več kaznivih dejanj, in sicer 48 leta 2016, 43, manj pa je bilo obravnavanih velikih tatvin, kamor spada je seveda vlome, teh smo obravnavali 5, leta 2016 pa 12. Kar se tiče obravnave mladoletnikov, obravnavanih je bilo 5 mladoletnikov, leto dni prej 3. Pa z področja kriminaliteta, morda še zadnji tak podatek, z področja prepovedanih drog je bilo bistveno več kaznivih dejanj, in sicer 18. Leta 2016 smo obravnavali le 3 primere, od tega pa 14 neupravičena proizvodnja in pa promet s prepovedanimi drogami. Če pa se dotaknem kaznivih dejanj na območju občine Radlje ob Dravi, pa smo obravnavali 76 kaznivih dejanj, leta 2016 pa 67. To je pa številka za občino Radlje ob Dravi. Drugo področje, javni red in mir, obravnavanih je bilo 178 kršitev predpisov, kar znaša skoraj 20% manj kot v prejšnjem letu. Nekako ta trend zmanjšanja kršitev javnega reda in miru je značilen tudi na območju celotne Slovenije. Kršitev določb predpisov v javnem redu je bilo 112, leta 2016 120. Seveda smo obravnavali še tudi kršitve po drugih predpisih, in sicer zakon o proizvodnji in prometu s prepovedanimi drogami, 14 primerov. Zakon o zaščiti živali 8 primerov, zakon o prijavi prebivališča 3 in pa zakon o zasebnem varovanju. Največ storjenih prekrškov smo imeli 6-1, izzivanje in spodbujanje k pretepu, sledijo nasilje v družini, 6-4, teh je bilo 22 primerov, nekaj je seveda teh ukrepov, ukrep prepovedi približevanja, poludarjenje, nedostojno vedenje do uradne osebe, ko pa govorimo o lokacija kršitev je pa največ v stanovanju, sledi ulica, cesta, trg in pa gostinski lokal. Izrekli smo 14 ukrepov prepovedi približevanja, leto dni prej 17. Od ostalega dela bi morda omenil asistence. Asistenc smo imeli 3, ko državni organi zaprosijo za našo pomoč. Od ostalih dogodkov pa smo obravnavali en samomor, 5 požarov, 6 delovnih nesreč, 2 poskusa samomora in pa 2 nesreče na smučiščih. Naslednje področje prometne varnosti. 118 je bilo prometne nesreč, leta 2016 98, v procentih je to skoraj 20% več nesreč.
Glede posledic, ena oseba je umrla, leta 2016 dve osebe, 10 oseb je utrpelo hude telesne poškodbe, 33 pa lahke. Ko omenim, najpogostejši vzroki nesreč, neprilagojena hitrost, premiki z vozilom, neupoštevanje pravil prednosti, nepravilna stran ter neustrezna varnostna razdalja. Na področju prometa bi kot pozitivno izpostavil delež alkoholiziranih povzročiteljev, ki znaša 5,8, kar je verjetno daleč najmanj tudi na našem območju. Nekako ta procent je znašal tam okrog 10% vsa leta. Obravnavali oziroma ugotovili smo 2478 prekrškov, kar je sicer več, ampak bom rekel predvsem na račun opozoril, ki smo jih kar dosti izrekli, in sicer od tega je 712 izrečenih opozoril. Izdali smo 59 odločb o prekršku ter 56 obdolžilnih predlogov. Na področju tujcev, glede tujske problematike oziroma problematike beguncev, moram reči, da smo beležili dva primera, ko so zaprosili za azil, sicer pa ta problematika ni bila izstopajoča. Ugotovili smo tri prekrške in po zakonu o tujcih, pa ugotovili še nekaj teh prekrškov, kar smo podali drugim poročilo. Naslednje področje je skupnost usmerjeno policijsko delo. Vodje policijskih okolje še so tisti, ki večinoma to delo upravljajo. Policist Leon svetuje, kamor so vključeni učenci petih razredov osnovnih šol. V številkah smo izvedli 129 preventivnih aktivnosti, kar je sicer kar nekaj manj kot leta 2016, največ z področja prometa, javnega reda in miru, v glavnem so pa nosilci VPO-je, kot sem že omenil. Zdaj pri vas je od lanskega leta Tomaš Hartman, vodja policijskega okoliša, ki je zamenjal Bojana Vaukmana. Glede klicev, operativno-komunikacijska dejavnost za območje policijske postaje Radle je bilo prijetih 998 klicev, leta 2016 890, se je pa podaljšal ta reakcijski čas pri interventnih dogodkih na 22 minut, prej je bilo 19 minut. Kar se tiče kaznivih dejanj, bi morda še samo dodal, opravili smo 70 ogledov krajev kaznivih dejanj, praktično pri vseh kaznivih dejanjih, kjer se karkoli lahko najde, opravimo tudi ogled. Pa morda še zadnja zadeva za skupno reševanje pritožb. V letu 2017 nismo obravnavali niti ene pritožbe, leto dni prej pa eno, kar pač se nekako trudimo, da delamo zakonito strokovno. Zdaj pa še za območje Radle ob Dravi, kaznivo dejanje sem povedal, kršitev javnega reda in miru ste jih imeli 42, leto dni prej 65, prometne nesreče 49, leta 2016 42, kršitev cestnoprometnih predpisov smo nekoliko več ugotovili kot prejšnja leta, in sicer 1061. Sicer pa iz kršitev javnega reda in miru je bilo obravnavanih 42 prekrškov zakona o varstvu javnega reda in miru, 2 zakona o orožju, 4 po zakonu o zaščiti živali, 2 po zakonu o tujcih, 6 zakonov o prepovedanih drogah ter 2 o zakonu o prijavi prebivališča. Glede posledic pri prometni varnosti pa je bila žal ta edina smrtna žrtev na območju vaše občine, ko umrla ena oseba, sicer je bilo obravnavanih 44 nesreč, 5 je bilo s hudimi, pa 6 z lahkimi telesnimi poškodbami. Kar pa se tiče najpogostejših kršitev cestnoprometnih predpisov, bom rekel tako vsa leta, na prvem mestu hitrost 820, pol alkohol, 51 varnostni pas, nepravilnosti pešcev in pa nekako neupoštevanje prednosti. To je bilo v kratkem po vseh področjih dela oziroma po vseh segmentih. Najlepše hvala pomočniku komandirja policijske postaje Radlje ob Dravi za uvodno predstavitev poročila o delu policijske postaje Radlje ob Dravi. Dajem točko dnevnega reda v razpravo.
Izvoli. Prosim, gospod Peter Starc. Jaz bi sam se občini Radi Ograje mogoče zahvalil pa županu za novo pridobitev, novo policijsko postajo, sedaj ne delamo več tu gužve, smo na novih prostorih, tako da kdo še ne ve, da nas ne bo tu očistilo. Tako da samo to bi zapomnil pomočnika. Hvala lepa. Ja, to sem sicer mislil pol kaj v nadaljevanju, drugače pa ja, z vsem trudom, za pomočjo občine, spoda župana, vseh ostalih smo dobili nove prostore na Mariborski 30A, bivši inkubator. Ne, moram reči, da smo zelo zadovoljni z novo pridobitijo novim prostori in res take razmere, kot je treba. No. Hvala lepa. Prosim, Anton, dobro, duši. Jaz bi šel dobro nekaj, da kot predsednik društva pokojcev Radi, sem vesel, da smo dobili kakšne sosede. Hvala. Še kakšna Hvala. Razprava? Če ne, potem se zahvaljujem. Lahko preidemo na glasovanje. Zaključujem razpravo in sicer glasujemo o sklepu za naslednjo vsebino. Občinski svet občine Radlje ob Dravi potrjuje poročilo policijske postaje Radlje ob Dravi za leto 2017. Kdo je za takšen sklep? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 12 glasovi za in nič glasovi proti od 12 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Zahvaljujem se gospodu Miroslavu Čirešniku za podano poročilo. Želim čim lepše, prijetnejše trenutke preživete v novih prostorih in da boste lahko kvalitetno, tako kot do sedaj, upravljali svoje poslanstvo in delo v naši občini in naši upravni enoti. Hvala lepa in lep večer naprej. Tako. Hvala tudi vam. Nadaljujemo z predstavitvami poročil. Naslednje poročilo so za nas pripravili na Uradu za pripravo projektov in medobčinsko redarstvo. V prilogi gradiva vam je bilo poslano tudi poročilo Urada za pripravo projektov in medobčinskega redarstva. Občinskemu svetu predlagam, da poročilo obravnava in sprejme ustrezen sklep. Sklep je sprejet, če zanj glasuje večina opredeljenih svetnic in svetnikov. Med nami pozdravljam gospo Vesno Kozlar, direktorico občinske uprave mestne občine Slovengradec in magistra Aljošo Krivca in jo prosim za obrazložitev poročil. Pa prosim, najprej direktorico občinske uprave, prosim. Župan, direktorica občinske uprave, lep pozdrav, imenu mestne občine Slovengradec, pri katere je organizirana skupni organ občinske uprave, v okviru katerega delata trenutno še zmeraj urad za pripravo projektov in medobčinsko redarstvo. Poročilo bom podala samo kot skupne prijave projektov in potem tisto, kar smo delali v uradu za pripravo projektov za občino Radlje ob Dravi. Na koncu bi pa nekaj malega podala o tem, kaj je prinesel nov zakon o financiranju občin za organe, skupne organe občinskih uprav. V uradu smo prijavili na najrazličnejše razpise 31 projektov, od tega 4 na Fundacijo za šport, 4 na Evropski sklad za regionalni razvoj, 7 po zakonu o financiranju občin, 5 na ekosklad, 2 na mehanizem celostnih teritorialnih naložb, 1 na kohezijski sklad, 1 na Ministrstvo za kulturo, 2 na Ministrstvo za zdravje, potem 2 v LAS-u na Evropski sklad za kmetijski sklad in pa enega na SRR in pa še enega na Stelkom. Poleg seveda samih prijav ponavadi naši projektni vodje sodelujejo z posameznimi občinami pri koncipiranju projektov, pri nastavljanju, pri vsebinski zasnovi in seveda svetujejo pri tem, kako projekte pripeljati do take faze, da se lahko pridobi projektna dokumentacija, to pomeni projekt za pridobitev gradbenega dovoljenja, projekt za izvedbo in pa da se seveda lahko pripravi ustrezna investicijska dokumentacija, od dokumenta identifikacije investicijskega projekta do predinvesticijske zasnove, če je projekt vreden nad 2,5 milijona in pa seveda investicijskega programa. Za občino Radlje smo v uradu za pripravo projektov v letu 2017 prijavili 8 projektov. En projekt je bil skupaj z MUTO pod Veliko Mislinjo in zdravstvenim domom Radlje in pa pridobljenih je bilo za 4 projekte 224 tisoč evrov.
od tega je bil en projekt vlaganja zasebnika v višini 159 tisoč evrov, in pa pričakuje se še veda za teh, takrat, ko je bilo poročilo narejeno, še za 5 projektov, medtem ko zdaj že vemo, da pri prijavi na Ministrstvo za zdravje čisto zaradi objektivnih razlogov pridobivanja števila točk prijava ni bila uspešna. Izdelali smo 9 dokumentov identifikacije investicijskega projekta od energetske prenove in storitev energetskega upravljanja javnih objektov v Dravski in Mislinski dolini, v kateri so sodelovali občina Radlje oziroma zdravstveni dom, potem Podvelka, Vuzenica in Mislinja, elektropolnilnice za vašo občino, restauratorske posege na glavnem oltarju cerkve svetih treh kraljev, terminal za reševalne postaje, za zdravstveni dom, nadgradnja in razvoj preventivnih programov, to je tisti projekt, ki ni bil uspešen na prijavi, sadjarski center, Radlje, center sonaravnega in trajnostnega gospodarjenja z gozdovi pa Sokolski dom, ti zadnji trije so tako imenovani LAS-ovi projekti. Seveda za ta največji projekt energetske prenove in storitev energetskega upravljanja javnih objektov je bil tudi potrebno izdelati investicijski program zaradi vrednosti projekta in pa seveda še tudi nekaj drugih manjših stvari, ki so se naredile za občino. Predvsem še na drugem področju, to je področju predpisov na področju cest za banko cestnih podatkov, spremembe in dopolnitve odloka o kategorizaciji občinskih cest in pa usklajevalni postopki novelacije aglomeracij z Ministrstvom za okolje in prostor. To je kratek pregled tega, kaj je Urad za pripravo projektov delal za občino Radlje ob Dravi. Vmes se nam je zgodilo, da je lani v decembru bil sprejet in uveljavljen nov zakon o financiranju občin, ki je delo skupnih organov občinskih uprav opredelil drugače, nalog je zdaj več, ni več naloge priprave projektov, kar pravzaprav je najbolj učinkovito delo Urada za pripravo projektov, se z njimi pridobivajo sredstva. Mi smo pripravili prvo delovno gradivo sprememb odloka o skupnem organu občinske uprave, imamo za direktorje občinskih uprav jutri prvi sestanek delovni, mi bomo stvari pripravili tako daleč, da bi lahko potem nekako tudi na usklajevalnih sestankih z župani pogledali, kaj je skupni interes oziroma katere naloge, ki jih predpisuje zakon o financiranju občin, so tiste, pri katerih bi se našel skupni interes občin, ki so sedaj povezane v skupnem organu. Vkolikor bo tu še kakšno vprašanje na to temo, bom rade volje odgovarjala. Hvala. Hvala lepa, direktorici občinske uprave mestne občine Slovenj Gradec. Zdaj, če najprej zaključimo Urad za pripravo projekta, pa potem damo magistru Krivcu besedo prav. Dajem ta del točke dnevnega reda v razpravo, če je kakršnokoli vprašanje za direktorico občinske uprave. Ugotavljam, da ne. Potem se zahvaljujem za podano poročilo in k besedi vabim magistra Aljošo Krivca, ki nam bo podal poročilo medobčinskega redarstva, ki ga imamo tudi organiziranega kot sedež v mestni občini Slovenj Gradec. Lep dobro večer, tudi vam, prosim. Župan, hvala za besedo, lep pozdrav vsem svetnikom in svetnicam. V vaši občini smo že prisotni od leta 2006, ste eni prvih, ki ste pristopili k skupnemu organu. Trenutno je v organu 8 občin, medtem ko je v medobčinskem redarstvu občina Slovenj Gradec, Radlje, Vuzenica in Dravgrad. Kadrovska zasedba je nespremenjena že nekaj časa, to pomeni, imamo 3 medobčinske redarje in vodjo redarstva. V letu 2015 smo delovni čas podaljšali do 17. ure, to pomeni, da smo, kar se tiče delovnega časa, dokaj fleksibilni. Glede finančne strukture, ki jo posamezne občine plačujemo oziroma plačujete, ostaja zadeva nespremenjena in sicer mestna občina Slovenj Gradec nosi delež 48%,
občina Dravograd 28%, občina Radlje ob Dravi 18% in občina Vuzenica 8%. Na podoben način imamo tudi razdeljeno količino dela po posameznih urah. Vseh zadev, ki smo jih obravnavali v letu 2017 in ki se nanašajo na posamezne prekrške oziroma na posamezne občine, ugotovimo, da je največ dela bilo seveda v Slovengradcu in sicer 1414 zadev, sledi Dravograd z 428 zadevami, nato Radlje ob Dravi z 160 zadevami in Vuzenica z 96 zadevami. Glede dela v občini Radlje ob Dravi je bilo v lanskem letu opravljeno 50 nadzorov, ob tem je bilo izvršenih oziroma izrečenih 108 obvestil o prekršku, izrečenih je bilo 19 plačilnih nalogov in 52 opozoril. Največji delež oziroma, bom rekel, povečanje opozoril je prav v lanskem letu napram preteklih let, ker dejansko smo se na prejšnji seji oziroma na lanski seji dogovorili, da naj bo delo tudi, bom rekel, namenjeno tudi preventivnem delu, ne samo izrekanju glob. Če nekako povzamemo lokacije nadzora, ki jih izvajamo, je to Pohorska cesta 2 pri Tržnici, Mariborska cesta 3 in 7, pred stavbo občinske uprave, upravne enote in lekarne, na to sledijo pa pločniki in prihodi za pešce na dovozu proti gasilskem domu in cerkvi med zgoraj navedenimi conami. Če se še dotaknemo ene skupne vseslovenske akcije, ki je bila v lanskem letu izvedena pod okriljem Agencije za varnost v cestnem prometu in sicer je bila namensko namenjena nadzoru nad rezerviranimi parkirnimi prostori za invalide, potekala je v začetku meseca decembra, v Radljah smo bili štirikrat, kjer sta bile dejansko ugotovljene zgolj dve kršitvi in sta bile sta bile izrečene samo dve globi za prekrške na invalidih. Če zaključim, nekih bistvenih problemov v Radljah ne zaznavamo. Zaznavamo pa problematiko, da si določeni uporabniki prestavljajo ure. Na to smo bili upozorjeni in nekako to problematiko mogli nekako skup rešiti. Tudi apeliram mogoče na uporabnike te zgradbe, da se bo nekako ta zadeva mogla rešiti, ker je v bistvu meče slabo luč na zasedenost parkirnih prostorov, ne, in nekako bomo probali skup z občinsko upravo oziroma z nekim nadzorom to zadevo bomo mogli nekako rešiti. Hvala. Hvala lepa magistru Aljoši Krivcu za podano poročilo tudi medobčinskega redarstva. Dajem ta del točke dnevnega reda v razpravo. Ugotavljam, da razprave ni. Lahko preidemo in zaključujem razpravo, lahko preidemo na glasovanje o sklepu za naslednjo vsebino. Občinski svet občine Radlje ob Dravi potrjuje poročilo Urada za pripravo projektov in medobčinskega redarstva za leto 2017. Dajem sklep na glasovanje, kdo je za. Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 12 glasovi za in nič glasovi proti od 12 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Zahvaljujem se magistri Vesni Kozlar in pa magistru Aljoši Krivcu za poročila podana. Želim lep dan še naprej. Srečno. Naslednji je na vrsti medobčinski inšpektorat Koroške. Sledi obravnava poročila medobčinskega inšpektorata Koroške. V prilogi gradiva za sejo občinskega sveta vam je bilo posredovano tudi poročilo medobčinskega inšpektorata Koroške. Občinskemu svetu predlagam, da zadevo obravnava in sprejme ustrezen sklep. Sklep je sprejet, če zanj glasuje večina opredeljenih svetnic in svetnikov. Z nami je tudi magistra Jelka Klemenc, vodja medobčinskega inšpektorata Koroške, ki jo prosim za obrazložitev poročila. Lep dober večer, izvolite, beseda je vaša.
Hvala lepa za besedo in en lep pozdrav vsem. Jaz bom na hitro najprej ta splošni del poročila predstavila. Kar se tiče same organizacije inšpektorata, je enako kot prejšnja leta, trije smo še vedno inšpektorje, pokrivamo občine tako kot tudi v prejšnjih letih, tako da kar se tiče tega, ni bilo nekih sprememb. Področja dela so tudi enaka, se pravi, nadziramo določila odlokov, ki nas pooblaščajo vseh občin. Tu bi se ustavila morda samo pri novi zakonodaji, ki nas tudi direktno pooblašča in sicer sem vam tole naštela te zakone, ki vsebujejo določila o tem pooblastilo, da mi nadziramo zakone in bi v sklopu teh zakonov, ki so že prejšnja leta obstajali, morda zdaj dodatno povedala, da je 1.6. začetek uporabe gradbenega zakona, se pravi v petek začne veljati. Ta zakon nas prvič do zdaj pooblašča za nadzor enostavnih objektov in nadzor skladnosti objektov, za katere ni potrebno gradbeno dovoljenje in sicer v smislu, ali so skladni z prostorskimi akti občin. Potem je pa tu še zakon o prijavi prebivališča, ki pa skupaj z zakonom o spodbujanju razvoja turizma tudi nas pooblašča in sicer v smislu nadzora turističnih taks, ki jih občine zaračunavajo. Tako da to so zakoni, pa seveda pogrebna in pokopališka dejavnost. Ta zakon je tudi že v veljavi in se uporablja. Čakamo edino na sprejetje odlokov na podlagi tega zakona, tako da tudi to je od zdaj naprej v pristojnosti medobčinskih inšpektorjev. Pri tej pogrebni dejavnosti bi morda poudarila to, da je tu predvsem na novo nadzor 24-urne dežurne službe. Če po domače rečemo, je to ta prvi prevoz, a ne, ki je zdaj dodeljen občinam oziroma tistim, ki jih občine za to pooblastijo, vse ostalo je pa pravzaprav dejavnost, ki je na trgu, to je zdaj na novo. Drugač, kar se samega postopka tiče, je enako, preventivno delujemo poleg vseh ostalih nadzorov, tu so naštete, ste videli akcije, ki jih inšpektorat je izvajal v lanskem letu. Tudi v vaši občini je bila ena od njih in sicer je bil to nadzor odpadkov na ekoloških otokih. Smo pa seveda tudi vključeni v druge akcije, prav tako te, ki jih Agencija za varnost prometa vsako leto tudi izvaja. Predvsem je to bil lani pešec akcija, v kateri je šlo za nadzor prehodov za pešce. Zdaj, če čisto hitro pogledamo, koliko je bilo zadev na vseh področju vseh občinih, je bilo nekaj čez 400, večina med njimi na področju inšpekcijskega nadzora, manjši del tam okrog 80% pa na, tudi na področju prekrškov. Zdaj, to je tudi en graf, ki vam kaže, koliko je rednih postopkov bilo speljanih, jih je bilo malo manj kot pol, pa malo več kot pol je bilo pa tistih izrednih, kar pomeni, da je šlo v tem primeru za prijave. Približno enako kot prejšnja leta z rahlim odstopanjem je največ zadev na področju odpadkov, cest, potem pa nekaj manj plakatiranja odpadnih vod, pitne vode, približno enako. No, imate tule noter tudi predstavitev za zadnjih 5 let, o številu zadev na različnih področjih, tudi da lahko malo primerjate, če koga to posebej zanima. Potem sem se poskušala vam predstaviti, kaj na področju, na katerem področju mi nadziramo, oziroma katere so tiste kršitve. Imate tu za vsako področje posebej napisano. Ne bi zdaj tega, pa bom pol, če bo kdo še kaj hotel vprašati. Zdaj, na področju vaše občine je bilo v lanskem letu največ zadev obravnavanih na področju cest in tudi največ na področju cest je bilo v, na področju spravila lesa. Drugač pa gre, je šlo še za vzdržovanje ceste, pa za prometno ureditev, nekaj onesnažene ceste, vegetacije ob cestah, odvodnjavanje, nedovoljena dela,
v, na cesti ali pa za poseg v varovalni pas ceste. To je najbolj pogosto. Nekaj zadev smo odstopili drugim inšpekcijam, inšpekciji za okolje, gradbeni pa za infrastrukturo, pa dve še tudi za kmetijstvo. Pri odpadkih smo dve zadeve samo reševali, dve kršitvi in sicer za odpadke v naravi, drugače pa kaj posebej izstopajočega pa na področju občine Radlje ni bilo. Da, hvala. Hvala lepa. Vodi medobčinskega inšpektorata, magistri Jelki Klemenc, dajem točko dnevnega reda v razpravo. So kakšna vprašanja, prosim. Hvala za besedo. Jaz bi tu imela eno vprašanje in sicer gledam odlaganje odpadkov v naravi dvakrat. Me pa zanima, a je ta inšpektor kdaj pogledal tudi na naše pokopališče. Tam se vse mogoče stvari odlagajo. In zdaj mislim, da bi bilo prav, da bi kakaj vhod bil tudi tam narejen. Najbolj se bi tudi tam dalo ugotoviti, kdo je tisti, ki tam odlaga. Ker vemo, da je tam vse drugo, samo to ne, kar bi moglo biti, ne? Ali pa je tistega manj kot ostalega. Ker pogledajte, meni to zelo moti, ker mi vemo, da če bomo dol odvažali te odpadke, pa nihče ne bo za to kaznovan, bomo imeli vsi skupaj višje stroške grobnine. Ker ti odpadki se morajo odvažati in to se posebej plača. Tako da tu jaz mislim, da bi bilo potrebno, da gre ne samo, če je prijava, ampak tudi tako občasno na tak obhod. Ker ne vidim nič, da bi bilo kdaj po vaših poročilih. Hvala. Hvala, prosim. Ja, torej, zdaj, jaz konkretno zdaj ne vem, a je bil inšpektor tam ali ne, jaz sem si to zabeležil, vsekakor bomo jutri to preverili pri nas in v primeru, da inšpektor slučajno tam ni bil, bo takoj naslednjič, ko bo tu šel pogledati. Hvala lepa. Še kakšna razprava, pobuda, vprašanje? Ugotavljam, da razprave ni več, jo tudi zaključujem in prehajamo na glasovanje o sklepu za naslednjo vsebino. Občinski svet občine Radlje ob Dravi potrjuje poročilo medobčinskega inšpektorata Koroške za leto 2017. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 12 glasovi za in nič glasovi proti od 12 navzoči svetnic in svetnikov sprejet. Zahvaljujem se magistri Jelki Klemenc za podajo poročila. Želim lep večer še naprej. Hvala lepa, enako. Srečno. Vsi danes.